Občina Grosuplje letos nadaljuje urejanje komunalne, cestne in športne infrastrukture po podpisu pogodbe, ki sta jo podpisala župan občine Grosuplje in direktor podjetja Gib Gradnje, pa začenjajo tudi z gradnjo prizidka k osnovni šoli Brinje, kjer se že dlje časa soočajo s prostorsko stisko. Že kar nekaj časa se na naši osnovni šoli ukvarjamo z veliko prostorsko stisko. Kot smo omenili, je potrebno tudi en del učencev preseliti na dislocirano enoto, tako da s tem bomo pravzaprav ponovno združili vse učence v enotni matični šoli. Pridobili bomo kar 8 matičnih razredov, 3 specializirane učilnice, kar nekaj kabinetov za učence, senzorno sobo za učence s posebnimi potrebami, ker naša osnovna šola ima tudi osnovno šolo s prilagojenim programom. Tako da prizidek bo pravzaprav rešil našo prostorsko stisko. Matično šolo trenutno obiskuje okoli 680 učencev, 80 jih obiskuje dislocirano enoto, 115 pa podružnično osnovno šolo. Septembra to leto naj bi bila izgradnja v smislu gradbenih del, potem pa nekje v roku enega leta od danes, se pravi nekje februarja predvidevamo, pa naj bi se učenci preselili v nove prostore. Šola bo bogatejša za več učilnic, nadejajo se novega telovadnega prostora, predvideni pa so tudi drugi manjši posegi po celotni šoli. Prizidava bo dvoetažna, pritličje in nadstropje, omogočala pa bo tudi morebitno kasnejšo povečavo z nadzidavo za eno etažo. Učenci in mladinski pevski zbor osnovne šole Brinje so pripravili pester kulturni program, položitev temeljnega kamna pa je blagoslovil župnik Martin Golob. Lepe odnose, temeljne odnose v tej lepi šoli Brinje, naj gradi medsebojno skupnost, ki bi sodelovala in gradila med seboj razumevanje, znanje, pa srčno kulturo. Stavba glavne prizidave novega trakta z učilnicami, ki bo arhitekturno in funkcionalno povezana z obstoječo stavbo šole, bo pravzaprav njen podaljšek. Vložitev temeljnega kamna je res prvi korak. Res je, da je bilo kar nekaj nekih, bi rekel, težav pri umeščanju prostor, oziroma sprva je veljalo, da se na tem prostoru skoraj ne da zgraditi prizidka, kar je pravzaprav za šolo, ne, kar malo obremenjujoče, ampak na koncu so se rešitve našle. Prizidek bo v celoti meril 2200 kvadratnih metrov površin. Prizidava bo dvoetažna, pritličje in nadstropje, omogočala pa bo tudi morebitno kasnejšo povečavo z nadzidavo za eno etažo. V pritličju se bodo med drugim uredile 4 matične učilnice, mala učilnica za gospodinstvo, specialna učilnica za pouk tehnike s kabinetom in tehničnim delom ter dvovišinski telovadni prostor z galerijo v nadstropju, kjer bodo umeščene še 4 matične učilnice, mala učilnica in specialna učilnica za pouk računalništva. Sama investicija je ocenjena na 3, oziroma je zdaj že po pogodbi, ne, 3 milijone 800 tisoč brez DDV oziroma 4 milijone 800 tisoč z DDV. Gradnja je v celoti financirana iz občinskega proračuna.